Včeraj je bilo res zelo zahtevno mazati, ker je sneg bil na petih delih proge različen, ne, in je bilo treba nekaj tisto srednjo varianto iskati in razmišljati, katerega snega je pa še vse največ, ne, se pravi procentualno, da, bomo, da se zdane tisto mažo pa strukturo, ne, ker videti morate, najprej se testira podlaga, to je tisto, kar je spodaj, ne, spodaj je pa prva maža vosek, ponovadi ne parafin, potem se testirajo prahi, to so pač prahi, ki se nasujejo čez, potem se testirajo tekočine, tiste, ki se še čez namažijo, potem se testirajo strukture, ne, potem se še ročne strukture testirajo, tiste, ki rečemo je print, ki se vtisnejo noter, in potem še pride na vrsto tekmovalčeve smuči, ne, ki je recimo prijako se 8 parov nosi ven in se od 8 parov zbere 2 najboljše, da se potem dela finale. Tako da so res neverjetno upreženi od jutra do večera vsak dan, tako da pa še na konc koncev nobene garancije ni, ne. Vedno jih je strah, ko da jo smuča ven, a bo smuča res tako šla kot drugim, ne, ker vemo, zdaj imamo informacije, da so določene reprezentance že imajo maže, ki so drugačne, boljše, ki si jih še ne da kupati in pri analizi rezultatov zelo hitro godiš, kjer so te ekipe in zdaj pač ta, bom rekel, nepoštena prednost, ne, ker ne bi vsem bilo tako, da vsak lahko bi na trgu dobil tisto, kar se maže, a ne, vse verjetno. Seveda zdaj poznam, ampak jaz mislim, da v enem letu, dveh bomo tudi mi prišli do tega materiala in bomo lahko tudi v določenih snagovih bolj konkurenčni.